Pred 30 leti, ko so začenjali salamijado na Jugorju, pa je bilo drugače. Ocenjevali smo tudi klobase, ne samo domače salame. Bilo nas je manj, bilo je tudi manjše število, bile so vse sortne salame, da ne rečemo žitne in skoraj drugačne. Ne? Tako da smo jih dosti izločali, luknaste, žaltave, prekajene. Tega danes ni več. Zadnjih 5 let ne dobimo salam, ki bi bile preveč dimljene, ni jih več z luknami. Tako da smo res napredovali. Ta salamijada je prinesla veliko. Napake se sicer še pojavljajo, pravi Štefanič, ki je bil predsednik ocenjevalne komisije na vseh 30 salamijadah. Povezane pa so z vremenom, dimom in predvsem kakovostjo mesa. Izpitancev, hitro rastočih živali iz farm, je težko narediti dobre salame, pravi Štefanič. To meso ima samo vodo in to vodo ven spraviti ni lahko. In ko gre ta voda ven, salama razpoka. Na letošnjem jubilejnem ocenjevanju pa je bilo takšnih salam zelo malo. Zelo sem vesel, da se je ob tem dogodku 30. salamijade zbralo 57 vzorcev, od tega jih je 15, morda kakšen več, belokranjskih, ostali so pa bolj dolenski. Priznanje za najboljšo belokranjsko salamo je prejel Janez Agnič iz Desinca. Zmagovalec 30. salamijade na Jugorju pa je Janez Lenart iz Tomažje vasi pri Škocjanu. Poleg njiju so se s svojimi salamami na državno tekmovanje, ki bo maja v Straži pri Novem mestu, uvrstili še Petar Selak, Franc Škoda, Silvo Vide in Milan Janežič, vsi iz okolice Šmarjete oziroma Škocjana. Prav vsi, ki so prinesli svoje salame na jubilejno salamijado, pa so prejeli vredne nagrade.